Pozdravljeni, dragi otroci! Vesela sem, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Naslov današnje pravljice je Veveriči prepir. Zanimiv naslov, kaj ne? Res me zanima, čemu sta se veverička prepirala. Najbolje, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Veveriči prepir. V temnem goščavju je vedno hladno. Mah zeleni še poleti, ko ptice pojo. Zdaj tu je jesen in nebo nežno rdi in sleherno bitje si spanja želi. Živahni Ciril pa je čisto drugačen. Vedno je buden, zabaven in lačen. Gozdne živali se niso igrale, ampak za zimo so hrano nabrale. Polna so dupla, brlogi in rovi, sleherni skrambi dišijo plodovi. Ciril se požvižga, uživa vsak dan, pleše in skače, ves razigran. Omare so prazne, ničesar več ni. Trebuh mu kruli, le kaj naj stori? Ne, stoj, kaj je to? Na borovi veji, tako se mu zdi, storž osameli se mu smeji. Zavriska od sreče, podjeten odločen, storž je poln jedrc, slasten in sočen. A žal je tu še nekdo. Tamle na boru vztrajni metod, v tistem trenutku zagledal je plod. V njegovi omari se je vsega nabralo. Kljub temu si misli, je en storž premalo. Ta storžek bo moj, se zasmeji in jedrca sladka pojesti želi. Oba sta se hkrati po deblu pognala. To je zdaj tekma, ni igra, ni šala. Hitro sta plezala mimo pregrad, kdor prej bo pri storžu, dobil bo zaklad. Ker sta hitela, je veja drhtela, njuna poslastica je odletela. Ciril in Metod sta drvela za njo, z ramo ob rami, le kdo zmagal bo. Imam ga, je kričal živahni Ciril. Imam ga, je ponovil je strajni Metod. Prehiter sem zate, pozabi ti trud. Lačen sem, se je zadrl Ciril. Metod pa, meni pripada, ne boš ga dobil. Storž se odbijal je od skali nad tal, ter na medvedovem smrčku pristal. Smrčka skotalil je spet se na tla, na robu previsa obstojita oba. Se zibal in tresel, nagibal in pljusk. Ciril in Metod sta skočila za njim. Še vedno tekmujeta, nista spoznala, da bi prijateljsko si pomagala. Ciril in Metod divje plavala sta, tedaj pa ujeda, spusti se z neba. Kakor bi trenil, se tekma konča, preslastnega storža bosta oba. Vrni ga, najin je, sta zacvilila. Bila sta pohlepna in figo dobila. Na majcenih čovnih sta tiho veslala. Pred njima naenkrat pojavi se slap. Naju bo kap! Ciril in Metod v globel sta letela. Nesreča pohlepneža je dohitela. Če bi si storžek lepo razdelila, ne bi se zdaj za življenje borila. Borita se z reko, ki nosi v stran. Ciril zgrabi vejo, a tok je močan. Zagrabi Metoda, ga trdno drži. Povleče na breg, komaj živ obleži. Razmišljala sta in strmela v nebo. Metod je pogledal Cirila v oči, odprla sta usta, se smejala. Hi, hi, hi. Bila sva neumna, sta rekla oba. Ne hrana, prijateljstvo nekaj velja. Odslej bova složno delila stvari. Tako na tem svetu se lažje živi. Bila sta prijatelja. Kar sta dobila, sta tudi drugim takoj ponudila. Ciril in Metod na svojih poteh
najraje imata prijateljev smih. O, ti požrešna veverička. In kako sta bila ustrajna? Nikakor nista želela odnehati pri tekmi za zadnji okusen storš v gozdu. A na koncu ima ta storš ni bil usojen. Sta pa prišla do odličnega spoznanja ter do novih prijateljskih vezi. In kot pri drugih pravljicah, je ravno trdno, a iskreno prijateljstvo temelj za srečno življenje. V mojem knjižnem kotičku pa poiščete še kakšno pravljico o vevericah. Zagotovo jo boste našli. Lepo se imejte, otroci, in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Veseli me, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Le kaj se je zgodilo v gozdu, da majhna sova kar ni hotela nehati jokati? To pa sedaj še mene zanima, saj je v gozdu vedno umirjeno in pomirjajoče. Udobno se namestimo in prisluhnimo pravljici z naslovom Sovica Jokica. Nekega medlenega dneva se je v gozdu zaslišal presunljiv jok. Živali so najprej pomislili, da se je vrnil volk Wilbur, ampak stari volk Wilbur je bil že dolgo mrtev. Ježek je nabrusil bodice in se odpravil pogledat. Če bo nevarno, se še vedno lahko zvije in zbode napadalca. Jok je bil vedno glasnejši. Ježku so prišli na misel hudobni gozdni duhovi in Wilbur. Toda ko se je tiho prismukal mimo zadnjega grma, je našel nekaj drugega. Našel je majčkeno sovico. Čisto navadno majčkeno sovico, ki se je drla tako glasno, da takega joka Ježek še ni nikoli slišal. No, jo je miril. Kaj pa je? Kaj se je zgodilo? Si padla iz gnezda? Mala sovica je odkimala in jokala naprej. K njej je priletel vran. Kaj pa je? Bi se rada igrala? Prinesel je nekaj pisanih kamenčkov in jih položil v travo pred sovico. Gotovo ti je dolgčas. Mečiva kamenčke. Ampak mala sovica je odkimala in jokala naprej. Tedaj je v grmovju zašumelo in k sovici je priskakljala veverica. Ja, kaj pa je? Si lačna? V kljun je vtaknila najlepši lešnik. Ampak sovica ga je izpljunila in neutolažljivo jokala naprej. Sove ne jedo lešnikov, ti brihta, sta rekla Ježek in Vran. Prav takrat pa je iz zemlje pokukal Krt. Ja, kaj pa je? Nehaj notuliti. Podaril ti bom nekaj lepega. Zlezel je iz rova, tekal po travniku sem ter tja in se vrnil z venčkom iz najbolj pisanih rož. Obesil ga je sovici okrog vrtu. Ampak mala sovica je odkimala in jokala naprej. Prilezel je stari rogač. Strogo je pogledal sovico in zahreščal. Kaj pa je? Zakaj se pa tale tečka dere? In zakaj vas podi naokrog? V mojih časih se to že ne bi zgodilo. Naj te nekaj unščipnem, ha? Zlezel je bliže in grozeče rožljal s svojimi velikimi kleščami. Ampak mala sovica je le odkimala in jokala še glasneje. Veliko glasneje. Zdaj pa imaš, so se razjezile živali. Uboge male sovice ne bi smel tako prestrašiti. Na seje nisem hotel, le šalil sem se, je skrušeno mrmral stari rogač. Na bližnjem drevesu je odkril veliko zapuščeno pajkovo mrežo in jo privlekel bližje. Pomagajte mi, no! Privezali bomo tole mrežo in revico malo pogugali. To ji bo prav gotovo všeč.
Jokajočo sovico so z venčkom vred posadili v mrežo. Vsi so poprijeli in jo zagugali, da je bilo veselje. Debeli krt je zabrundal celo v spavanko za krte. Ta mala sovica je še kar naprej jokala. Kar naenkrat pa je zletela iz mreže. Naravnost pod mamino perutko. Mamica jo je stisnila k sebi in rekla: "No, jokica moja, spet jokaš. Ja, kaj pa je? Zakaj jočeš?" Ježek, vran, veverica, krt in rogač so napeli ušesa. Prav to bi namreč tudi oni že ves čas radi izvedeli. Mala sovica je smrknila, nehala jokati, pogledala drugega za drugim in tiho čivknila: "Sem pozabila." No, tale pravljica me je pa resno smejala. Najverjetneje bi se vaši starši kar strinjali z menoj. Namreč se zgodi, da tudi mlajši otroci včasih jočejo in tulijo, pa še sami ne vedo zakaj. Ampak priznati pa moram, da so prav vse živali stopile skupaj, skušale nekako pomiriti sovico in preusmeriti njeno pozornost. A tokrat jim žal ni uspelo. Še dobro, da je sovica nehala jokati, ter da je v gozdu spet vse mirno. Otroci, pobrskajte po kanalu Moj knjižni kotiček in prav zagotovo boste našli še kakšno zanimivo pravljico. Lepo se imejte do prihodnjič. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Danes pa sem izbrala eno prav posebno pravljico. Tako kot vedno, kaj ne? Pravljico o miški, ki je iskala prijatelja. Ja, res je. Me prav zanima, če ga na koncu našla. Pravljico Miška želi prijatelja je napisala slovenska pisateljica Nina Mao Hrovat, za ilustracije pa je poskrbela Kristina Krhin. Je pa še ena posebnost te pravljice. Namreč, prebrati jo je možno v večjih jezikih. Zato jo bom najprej prebrala v slovenščini, potem pa se bom lotila še angleške verzije. Ja, pa da slišimo, kako bo, a ne? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo tej pravljici. Miška želi prijatelja. Nekoč je živela miška, ki je bila ves čas osamljena. Ni imela prijateljev. Nekega dne pa se je odločila, da se jih poišče. Take prave prijatelje. In kar takoj se je odpravila na pot. Hodila je ves dan in preden je opazila, se je znočilo. "O, jaz nesrečnica," je jadikovala miška. "Tako temno je postalo, jaz pa sem sama. Samcata." Skoraj bi zajokala, če ne bi v temi zagledala majhne, neznane lučke. "Kdo si?" je skoraj neslišno vprašala drobno lučko, ki je begala sem in tja. "Kresnička sem," je odgovorilo bitje. "Kako sem te vesela, bi ostala pri meni čez noč? Plenuje in zelo me je strah." "Seveda, nič ne skrbi," je prijazno obljubila kresnička in vso noč svetila miški, da je lahko mirno spala. Zjutraj pa se je miška zbudila in poleg sebe zagledala črnega hrošča. "Kdo pa si ti, tako črn in grd kot noč?" se je zgrozila miška. "No, po noči se ti pa nisem zdela grda kot noč," je užaljeno rekla kresnička. "Ojej, oprosti, nisem te spoznala. Zdaj, ko nimaš lučke, si videti čisto drugačna," se je upravičila miška. "Tudi ti si čisto drugačna, zdaj, ko je dan in te ni več strah," se je namrdnila kresnička in odletela. Miška si je pomela oči in se ozrla okrog. "Tako sem sama, najbolje, da si poiščem prijatelja," je rekla miška in se spet odpravila na pot. Tekla je in tekla, a še preden se je utrudila,
jo je ujel dež. Nebo je potemnelo, razbesnela se je huda nevihta. Bila je premočena in premražena do kosti. Strele so švigale in miška se je bala grmenja. Jo, revica, saj vsa drgetaš, jo je prijazno govoril neznani glas. Tako me zebe in strah me je, je miška od strahu kar mižala. Nobenega zavetja nimam in daleč od doma sem. Pridi na toplo v moj dom, je neznanec ponudil pomoč. Miška se je kar miže pustila peljati v ponujeno zatočišče. Bilo je prijetno in je zaspala. Medtem pa se je nevihta polegla in posijalo je toplo sonce. Miška je odprla oči in zagledala Krta. Kdo pa si ti, ki se potikaš tot okoli z blatnimi lopatastimi šapami? Je neprijazno vprašala. Krt sem. Krtina, v kateri si tako lepo spala, je moja, je užaljeno rekel Krt. Povabil sem te, da bi bila na suhem in toplem. Zdaj me boš pa zmerjala, ti ošabna miš. Ojej, se je upravičila miška, Krt pa se je užaljen zaril pod zemljo. Miška se je odpravila naprej in kmalo postala zelo lačna. Sedla je ob rob poti in jo dikovala. Joj, kako zelo sem lačna, tako zelo. Pa jo je nekdo slišal. Izvoli, je prijazno rekel neznanec in ji ponudil nekaj hrane. Jask, kako je slastno, kako je dobro. Hvala ti, neznanec. Kdo pa si? Je vprašala miška, ko si je napolnila trebuščah. Dihur sem, je odgovoril neznanec. Kaj? Smrdljivi dihur, se je zgrozila miška. Prej, ko si bila lačna, pa nisem bil smrdljiv, je zavihal nos dihur in užaljeno odšel. Oprosti, je za njim zaklicala miška, pa je ni več slišal. Tako sem sama, nobenega prijatelja nimam, je zajokala miška. Takrat pa je zaslišala veter, ki je ves čas neopazno pihljal naokrog. Miška, jo je nagovoril. Toliko prijateljev si srečala, pa si vse zavrnila. Miška se je zamislila. Zelo nesramno se je vedla do tistih, ki so bili z njo prijazni. S svojimi besedami je užalila prijazno kresničko, gostoljubnega Krta in radodarnega dihurja. Prav zares, nikoli več se ne bom tako obnašala, je sklenila. Premislila je in se odločila, da se bo vrnila domov. Na poti je poiskala dihurja, Krta in kresničko. Vsem se je opravičila in jih povabila k sebi domov, kjer je skuhala čaj in postregla s piškoti. Tudi veter je bil povabljen. Ugotovila je, da boljših prijateljev še nikoli ni imela. In tisto noč je miška sladko spala. Sanjala je najslajše sanje, kar si jih morate zamisliti. V njih se je igrala s svojimi čudovitimi, novimi prijatelji. Ja. Dragi otroci, najti prave prijatelje ni tako lahko. Ja. In tale miška res ni bila prijazna do prijateljev, ki so ji stopili naproti in ji pomagali v njeni nezgodi. Še dobro, da je veter opomnil in jo se skupaj zelo dobro premislila in se tem prijateljem opravičila in potem je lahko mirno zaživela naprej. In verjetno se še danes, ki je tukaj naokrog, igra s svojimi prijatelji. In morda je srečala še kakšnega. Biti moramo prijazni do svojih prijateljev, pa seveda tudi do vseh ostalih. Predlagam, da si v mojem knjižnem kotičku ogledate še kakšno pravljico, ki že čaka na vas. Do prihodnjič pa en miši. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci!
Pozdravljeni, otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Danes sva z Lili izbrale zelo čudovito lokacijo, in sicer je to Braslovško jezero. Ti je všeč tukaj? Je všeč. O, kaj pa je tale miška tukaj? Ker bo danes nastopala v pravljici. O, res? Danes bomo imeli miško v pravljici? Je. Ja, super. Kako pa je naslov te pravljice? Zverjasec. Zverjasec? A je tukaj groznega? Kar pogledaj tole knjigo. Najboljše, da pogledava v knjigo. Joj, že na naslovnici izgleda kar precej strašen. Ampak jaz upam, daj vam priložnost, pa da vidiva, če je res tako strašen, prav? No, velja. Predlagam, da se udobno namestimo. In prisluhamo tej pravljici. Tako je. Julia Donaldson, Axel Scheffler, Zverjasec. Mala miška je na sprehod v to temni gozd odšla. Videla jo je lisica in si rekla, dobra bi bila. Miška, ne teci, ne boš se mudila. Kaj če v brlog bi na zajtrk zavila? Hvala, lisica, za tvoje vabilo. Moram k zverjascu, me čaka kosilo. Zverjascu? O kom blebetaš? K zverjascu seveda. Menda ga poznaš? Okli kot noži, kremplji po strani, strašne čeljusti in grozni čekani. Reci mi, ljubica, kje se dobita? Tamle ob skali. Lepo, da sva v paru. Najraje hrusta lisice na žaru. Na žaru? Lisica v strahu izboli oči. Nasvidenje, reče in hipu zbeži. Trapa lisičja, se miš zasmeji. Ni razumela, zverjasca sploh ni. Mala miška je naprej po temnem gozdu šla. Sova jo je opazila in si rekla, dobra bi bila. Počakaj, mala miška, kam se ti tako mudi? Ne bi skupaj čaj popili v duplinici. Lepo je od tebe, prijazno si me povabila. A žal sem za čaj se zverjascem zmenila. Zverjascem? O kom blebetaš? Zverjascem seveda, menda ga poznaš? Krempli kot srpi, pod pluta kolena. Na koncu nosu bradavica strupena. Reci mi, ljubica, kje se dobita? Tu, ob potoku, najraje liže sladoled, namočen v sovjem soku. V sovjem soku? Huka sova. Pa srečno, s pospravljenim nisem gotova. Trapasta sova, se miš zasmeji? Ni razumela, zverjasca sploh ni. Mala miška je naprej po temnem gozdu šla. Kača jo je opazila in si rekla, dobra bi bila. Miška, takole hiteti ni zdravo. Tamle pod štorom imamo zabavo. Žal mi je, moram ti reči adijo, ker mi zverjasec pripravlja gostijo. Zverjasec? O kom blebetaš? Zverjasec seveda, menda ga poznaš. Oranžne oči, črn jezik iz gobca moli, s hrbta cel kup vijoličnih bodic srši. Reci mi, ljubica, kje se dobita? Tamle, ob mlaki, kjer žabica skače. Najraje malica pražene kače. Pražene kače? Kaj če me opazi? Kača zasika in se odplazi. Trapasta kača, se miš zasmeji. Ni razumela, zverjasca sploh ni. Le kdo je zverina s kremplji po strani? Groznimi okli, ušesi, čekani. Le kdo bi imel pomarančne oči? Pod pluto koleno. Na koncu nosu bradavico strupeno. Le komu bi črnkast jezik iz gobca molel? Le komu na hrbtu kup ostrih bodic bi sršel? Na pomoč! Za nohte mi gre. Zverjasec je, mar ne? Najslajša jed.
Zverjasec reče, je miška s kruhom, ki se ga popeče. Jaz sem najslajša, to bi bil umor. V tem gozdu sem najhujši stvor. Pojdi za mano in kaj hitro boš spoznal, da se pred mano trese sleherna žival. Zverjasce od smeha kar metalo. Prav zanima me, kaj se bo tebe balo. Miš hodi in zverjasec se za njo spotika. Si slišala? Tam v listu se nekaj premika. To kača sika, reče miš. Prijateljica, lep pozdrav. Ko kača vidi, da za miško greba obav, ji od strahu zastane dih. Odhajam, mala miška, ljubše od te poti mi je podzemna hiška. Zverjasec se je čudil in grdo zaklel. 300 kosmatih, kdo bi to verjel? Šla sta naprej. Naenkrat zverjasec grdo zarenči. Tamle v krošnji, pa nekaj šumi. To je sova, reče miš. Heja, stara, lep pozdrav. Ko sova vidi, da za miško greba obavsko vikne. Hu, hudo. Odhajam, mala miška. Gori v votlem deblu čaka varna hiška. Zverjasec se je čudil in grdo zaklel. Preklemano, le kdo bi to verjel? Šla sta naprej. Tedaj zverjasec stegne grde krake. Tamle na poti sem slišal korake. Lisica je, odvrne miš. Hej, zvitorepka, lep pozdrav. Lisico pot oblije, ko zagleda, da za miško gre bavbav. Ljubi bog, zasope. Že ves dan potikam se okrog. Vrniti morala se bom v svoj brlog. Zverjasec se je čudil. Res, na lastne videl sem oči, da se te sleherna žival boji. Želodco mi zavija, reče miška. Ne, to ni utvara. Od vsega najbolj prija mi zverjaščeva obara. Zverjaščeva obara? Ko smatež zakriči, obrne urno se kot zajec in zbeži. Vse tiho in mirno je v gozdu bilo, ko miška je lešnik odkrila. Juhej! Dobar bo. Tako, kako ti je bila všeč tale pravljica? Zelo. Zelo je taka simpatična. Ampak kdo je zdaj bolj strašen? Tale prijazna miška? Ja. Ja, a ne? Bolj kot pa tale? Zverjašček. Zverjašček, ampak na prvi pogled pa res gleda kar precej grozen. Da bi se kakor ustrašil, kaj ne? Ja. Ja, ampak vidiš, tako kot smo rekli na začetku, pa mu dali priložnost in spoznali, da je prav prijazen, kaj ne? Ja. Ja, miška je pa kar precej pregnana, a ne? Ja, tako. Dragi otroci, če vam je bila ta pravljica všeč, potem si ogledajte še vse ostale pravljice, ki vas čakajo na kanalu Moj knjižni kotiček. In otroci, ne pozabite, kmalu vas bo na kanalu Moj knjižni kotiček čakalo tudi nadaljevanje tele zgodbe z naslovom Zverjašček. Jaz se že veselim. Pa ti? Ja. Tudi. In verjamem, otroci, da tudi vi. Tako. Lepo se imejte, uživajte in en zverjaščev. Čau, čau. Čau, čau. Tako. A ti je všeč bil zverjašček? Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Kot vidite, sem za današnjo pravljico izbrala eno tako veliko, mogočno drevo s tako ogromnimi koreninami, ki segajo kdo ve kako daleč. In kdo ve, kdo vse se skriva med temi lemi koreninami? Kdo ve? Prisluhnimo pravljici naše zelo znane in zelo uspešne pisateljice Svetlane Makarovič, ki je za vas, dragi otroci, pa tudi za nas, napisala pravljico z naslovom Sapra miška. Seveda se ne pozabimo udobno namestiti, da nam bo udobno med branjem oziroma poslušanjem pravljice. Svetlana Makarovič, Sapra miška.
Sredi travnika, polnega cvetočih spominčic, stoji majhna kočica. Mišja hišica je to, zato prebiva v njej ljubka miška, Sapra miška. V nedeljo zjutraj je Sapra miška vstala, pokukala iz hišice in se nasmejala od same dobre volje. Jutro je bilo tako jasno, sončno in polno ptičjega žvrgolenja, da se je miška najprej razposajeno postavila na glavo, potem pa se je spomnila na tri prelepe lešnike, ki jih je bila dobila sinoči od svoje drage tete, miške Grizelde. To bo imeniten zajtrk. Sapra miška se je odločila, da bo pozajtrkovala zunaj. Na mizo je razpostavila lešnike in se lotila najdebelejšega. Na široko je odprla gobček, ugriznila v lešnik in au, au! Zavpila je od jeze in bolečine in se zagrabila za smrček. Zob je bil nalomljen. Levi od obeh spodnjih, snežno-belih, ostrih zob. In kako je to bolelo? Gorje meni, gorje, gorje, je zastokala Sapra miška in potočila grenko mišjo solzo. Zob se je hudo majal. Ampak mogoče se bo spet zarasel, se je tolažila miška. Mogoče, če ne bo z njim grizla trdih reči. Ampak lešnikov je škoda, lešnike je treba pojesti. Počakaj, je rekla Sapra miška sama sebi. Počakaj, z nalomljenim zobom ne morem streti lupine. Jedrce že, lupine pa ne. Torej moram koga naprositi, da mi stre lupino. Recimo veverico. Brž je Sapra miška pograbila vse tri lešnike in se odpravila v gozd. Hitela je po gozdni poti in tiho stokala. Gorje meni, ubogi miški, gorje. Imeti tri krasne lešnike, gorje. Ho, imeti lešnike, ki jih ne moreš pojesti. Ho. In boleči zob, razmajeni zob. O, gorje, gorje. Od lakote in poželenja so se ji cedile sline iz gobčka. Še bolje pohitela, še hitreje so drobile njene rožnate šapice po kamenju. Še glasneje in hitreje je dihala, dokler ni bila že tako zasopla, da se je kar sesedla v mehki mah pod visoko praprotjo. Veverica, ahoj! Veverica! Je poklicala Sapra miška. Pa je bilo vse tiho. Le sem pa tja je čivknil kakšen ptič. Sapra miško je postalo že malo strah. Joj, če pride medved, jo je zaskrbelo. Le kako naj se ga obranim, ko imam pa zob nalomljen. Gorje, gorje, kar domov grem. Lešniki pa so se tako vabljivo lesketali v mahu zraven nje. Spet so se ji pocedile sline. Vstala je, si naložila lešnike in se spet odpravila na pot. Gost je postajal vse bolj tih in skrivnosten. Veverica, ahoj, je plaho poklicala miška. Nič, vse tiho. Ahoj, je zavpila Sapra miška na ves glas. Odgovoril je samo odmev. Tega pa se je tako prestrašila, da je spustila lešnike iz tačk in se potuhnila pod lapuhov list. Pa se je spet ojunačila, zacepetala z drobnimi šapicami od jeze in se napotila naprej. Hopla, glejo veverico! Tamle, pod stoletno smreko si brusi krempljce ob drevesni skorji. Sapra miška se je pritihotapila veverici za hrbet in jo narahlo potegnila za košati rep. Joj, ampak kadar gre za rep, veverice ne poznajo šale. Veverica se je bliskovito obrnila in nahrulila miško. Kaj se pa to pravi? Moj rep ni občinski. No, ne jezi se, no, je ljubeznivo rekla Sapra miška. Če dovoliš, bom že sama videla, kdaj naj se jezim in kdaj ne. Pusti moj rep pri miru.
Vse imaš svojega, pa se vleci zanj, če te to tako veseli. Jo, oprosti, veš, hotela sem te nekaj prositi. Namreč, če bi mi hotela pregrizniti tale lešnik, veš, ker mene boli zob, veš, ker sem se ga zlomila, veš. A lešnik? Ne lešnik, zob. Zato mi ga moraš ti pregrizniti, namreč lešnik. Veverica je bila koj za to. Pograbila je lešnik, odprla gobček, rekla je trrr, vrrr in lešnika ni bilo več. Sapra miška se je osuplo zastrmila v veverico. Potem je prišla do sape in završčala na vso grlo. Ampak saj si ga pojedla! Požrla si ga! Moj lešnik, požrla! Pa saj si me sama prosila za to, se je hihitala veverica. Sovražim te! Je zajokala miška in zbežala. Sapra miška je drobnila po gozdni poti, z eno šapico je tiščala k sebi preostala dva lešnika, z drugo si je brisala solze, ki so ji povzele čez smrček. Zraven je cvilila od žalosti, bolečine, jeze in užaljenosti. Gorje meni, ubogi miški, gorje, gorje. Pa se je zraven nje oglasilo s hreščečim glasom. Raga, sapra miška, kaj pa je s tabo, da tako jokaš, raga? Ha, ragica, kakšen dan, kakšen nemogoč dan. Imela sem tri lešnike, pa kaj bi ti pravila? Ubila se bom, nehala bom, vrgla se bom po tace prvi mački, ki jo srečam. Ježeš, nikarno ne tako govori, se je zgrozila regica. Raje mi vse povej. In sapra miška je povedala regici vse. Od začetka do konca in nazaj. Regica je poskušala miški streti lešnik, da bi jo potolažila. Skakala je po njem, ga metala ob tla. Vrgla ga je ob drevo, lešnik pa je odskočil in se je zgubil kdo ve kje v visoki travi. Potem, ko sta ga kakšno uro za manj iskali, sta se sapra miška in regica vrgli ob tla in obe kričali, gorje, gorje. Potem je regica obrisala solze miški, pa še sebi in odločno rekla, sapra miška, ne bo drugače. Morala boš k zobozdravniku, rega. To pa že ne, se je uprla miška. Še nikoli nisem bila pri zobozdravniku. Gotovo bolelo. Rega, ne bo, ne. Glej, saj bo šla s tabo, če te je strah. Komaj, komaj se je dala sapra miška pregovoriti, da se je skupaj z regico napotila proti bukvi, kjer je pisalo DDZZ, kar je pomenilo doktor Detel, zobni zdravnik. In že je doktor Detel priletel k sapra miški. Kdo pa je ta strahopetna miška? Je vprašal regico. Ni res, nisem strahopetna, je zavpila miška, pa se je ravno pri R nalomljeni zob povsem odlomil. In v njenem gobčku, gorje, gorje, je zazijala luknja. Moj vob, je zakričala sapra miška. Zdaj sem ga za zmera izgubila. Dragi zobozdravnik, prilepite mi ga nazaj, prosim vas. Doktor Detel je resno pokimal in se takoj lotil dela. Vzel je bukov list in začel na njem mešati vse mogoče stvari. Borovo smolo, ptiči lim, kostanjevo moko, osji med, praprotno seme, zdrobljeno češminovo lubje, goseničjo slino, kdo bi vedel, kaj vse. S kljunom je mešal vso to zmes, dokler se ni zgostila. Potem je pobral odlomljeni miškin zob, ga namazal s to zmešnjavo, miška je odprla gobček in Detel je nesrečni zob pritisnil na škrbino. Zdaj je bilo treba še počakati, da je kukovica trikrat zakukala in zob je bil čvrsto prilepljen. Hej, kako je bila miška vesela! Skoraj bi se pozabila zahvaliti Detlu in regici.
Pa hvala, pa adijo, je zavpila, pobrala svoj zadnji lešnik in zderjala proti domu. Toda na robu gozda je sedela mačka in lačno gledala okoli sebe. Spazila je sapra miško in rekla, miš, sapra miš, pojedla te bom. Sapra miška se je silno ustrašila, neumna pa ni bila. Začela je na ves glas stokati in se zvijati. Kaj pa ti je? Se je začudila mačka in se je pripravljala na skok. Zastrupljena sem, je kriknila miško. Požrla sem strupeno gobo, umiram. Kar požri me, ampak potem boš tudi ti zastrupljena in boš poginila, tako kot jaz zdajle. Zgrudila se je na tla in se naredila, kot da je mrtva. Mačka se je počasi in previdno približala, jo povohala in se je nalahno dotaknila staco. Tedaj pa je sapra miška bliskovito ugriznila v mačjo taco in zbežala. Tekla je kot 10 mišk skupaj in se ni ustavila, dokler ni bila na varnem domačem travniku. Šele tu si je upala oddahniti. Navihano se je smejala, ko si je predstavljala osupli mačji smrček. Ha, prismujeni mačji mladič naj se kar pod nosom obriše. Vzela je izpod pazduhe svoj lešnik. Čisto topel je bil. No, končno, je srečno zavzdihnila sapra miška in z užitkom zasadila zobke v lešnik. Toda ta lešnik, ta zadnji, dragoceni lešnik, ta lešnik je bil prazen. V njem ni bilo ničesar, ničesar, ničesar. O, je bela cesta! O, 300 sapra miših vragov! O, gorje! Gorje meni zdaj in na veko maj! Je zakričala sapra miška in se vrgla ob tla. Potem je britko zahtela in je jokala in jokala. Obupano, kot lahko joče samo na smrt žalostna miška, ki je izgubila 3 krasne lešnike. Kot lahko joče samo lačna, opeharjena miška. Jokala je, dokler ni sonce zašlo. In še je jokala, dokler se ni spustila noč. In še je jokala, dokler ni posijal mesec. Ves travnik je bil že prepojen z njenimi solzami, pa je še kar jokala in jokala. Ura je odbila polnoč. O polnoči pa je ura strahov. Majhen miši strah je priletel od gozda sem in rogovilil. Jaz sem strah. Ali nisem grozen, kaj? Bojte se me vsi, ki ne spite. Zagledal je sapra miško, ki je jokala pred svojo hišico na tleh in rekel s čisto navadnim mišjim glasom. Kdo pa tukaj tako joka? Sapra miška je dvignila objokani smrček in tožeče dejala. Jaz, ker sem lačna, ker sem prišla ob 3 lešnike in bi najraje umrla. Strahco se je miška v srce zasmilila. Brž pojdi z menoj, ampak hitro, nimava veliko časa. Kam? Bojim se, je posmrknila miška. Pojdi no, sej zdaj te ne strašim. Alo, greva. Strah je celetel pred miško in razsvetljeval pot. Miška je drobila za njim in še vedno smrkala. Nazadnje sta prišla na majhno jaso, sredi katere je stal in sijal prečuden leskov grm, ki se je šibil pod težo ogromnih, zrelih, čudovito lepih lešnikov. Tvoji so, sapra miška, je rekel strahec. Brž si jih naberi, brž, kajti to so čarobni lešniki, ki zorijo samo nekaj minut. Sapra miška ni mogla verjeti svojim očem. Potem je zavriskala in si nabrala lešnikov, kolikor je mogla nesti. Že je začela svetloba okoli grma temneti, že je grm začel izginjati. Sapra miška se je odpravila proti domu. Strahec je spet svetil na pot in izpotom razlagal, kako in kaj s temi lešniki. Torej, sapra miška, vsako noč ob tem času si jih lahko nabereš, kolikor ti srce poželi. Si boš zapomnila?
Zahvaljen tisočkrat, ljubi strah, je rekla Miška. Ni zakaj, Miška. Dober tek. Jaz moram pa zdaj le še 10 minut strašiti. Buu, ali nisem grozen, kaj? Te kaj strah? Seveda, strahec. Seveda me je strah. Se je delala Miška prestrašeno. Adijo, pa še kdaj pridi. Strahec je še malo rogovilino okrog, obdan zelenkasto svetlobo, potem pa na široko zazehal in se izgubil nekje med zvezdami. Sapra Miška pa je počepnila k ogromnemu kupu lešnikov, ogriznila je v prvega, najboljši, najokusnejši, najdebelejši, najlepši lešniki na svetu zorijo vsako noč na majhni vasi, blizu Sapra Miškinega travnika. Sapra Miška se jih vsak dan dosita naje, pa še polno shrambo jih ima. Za prijatelje, kadar jo obiščejo. In kadar si poskuša priklicati v spomin tisti nesrečni dan, ko je drobila po gozdu in obupano klicala Gorje, gorje, se jih hoče dozdevati vse skupaj kakor hude sanje. Včasih je obišča teta Grizelda, Miška, ki pravljica kar iz rokava stresa. Vsakokrat pove kakšno novo. Sapra Miška pa prinese iz hrambe košarico svojih čudovitih lešnikov, se nasmeje z bleščečimi belimi zobki in reče: "Najlepše pravljice so Sapra Mišje pravljice." "Za miške že," meni Grizelda. "In najboljši lešniki so Sapra Mišji lešniki." "Seveda, za miške že," pravi Grizelda. "In najlepša hiška na svetu je moja Sapra Mišja hišica in najlepše spominčice." "No, zdaj pa nehaj," pravi Grizelda. "Le za mišjo dlako manjka, pa boš postala domišljava." "Nisem domišljava," ugovarja Sapra Miška. "Samo tako lepo je biti najsreč..." Zloži lešnike na kup, se pospne nanj, lovi ravnovesje na eni tačici, pa vse skupaj podre in se zakoteli na vse strani, lešniki in Miška z njimi vred. Biti Sapra Miška, najsrečnejša miška sveta. Joj, tale Sapra Miška je pa še mene nasmejala do solz. Tako prijazna, uboga revica, tako vesela je bila vseh teh lešnikov, ki si jih sedaj lahko naje do sitega. Pa tudi za vse njene prijatelje, ki bodo prišli na obisk. Čudovita pravljica. Res, hvala Svetlani Makarovi za tako čudovito pravljico. O tej le Sapra Miški, preprosti miški, ki je vesela zgolj 3 lešnikov. In tako, kot je bila Sapra Miška vesela vseh teh darov, ki jih je dobila, bodimo veseli tudi mi. Drobnih malenkosti ne potrebujemo tako zelo veliko, potrebujemo pa veliko ljubezni. Ljubezni do sebe, do narave, do živali, do rastlin, do vsega, kar nas obdaja. Lepo se imejte, upam, da se kmalo spet vidimo v mojem knjižnem kotičku. Do takrat pa en čau čau! Dragi otroci, me veseli, da smo ponovno v mojem knjižnem kotičku. O, la, la. Pozdravljeni, dragi otroci. Danes je pa namesto mene kar nekdo drug povedal. Kdo pa si? Laura. Laura si. Ja, Laura je moj sin, ki zelo rad posluša pravljice. Ja, izredno rad posluša pravljice. In on je tudi eden tistih, ki je kriv za to, da sedaj pripovedujem pravljice tudi vam, dragi otroci. Ja, povej, Laura, kako pa to, da si danes z mano? Zato, ker mi je ta pravljica zelo všeč. Ja, katera pravljica pa? Poglej, koliko imava knjig. Katero bova izbrala? Miška in srčnost. Miška in srčnost? Te pravljice pa še ne poznam. Kaj pa je tako nenavadnega na tej pravljici, da ti je všeč? Ko je Miška pregnala mačka. Miška je pregnala mačka? To še pa nisem slišala. Kaj je, tako je bila močna? Ne vem še. Ne veš še? Sem to se spomnim. Potem pa mislim, da je čas, da si preberemo tole pravljico. Jo boš lahko poiskal, prosim? Ja. No, super. To je ta knjiga. Ja, pa poglejmo, ne?
Kozemuran in Ulises Venzil, miška in srčnost. Nekoč je živela velika družina poljskih miši in bila je zelo srečna. Dom si je ustvarila tik ob vrtu, na katerem je rasla vsakovrstna zelenjava, tako da jim ni bilo treba nikoli skrbeti, kako naj si priskrbijo hrano. Miške so prespale skoraj ves dan. Ko pa se je znočilo, so prilezle iz luknjice in se čisto potihem, da jih ne bi odkrili, odpravile na vrt. Tam so si privoščile bogato gostijo. Včasih so se nekaj živeža odnesle tudi v domače shrambe, da so ga imele na zalogi, za vsak primer. In med številnimi člani družine je bila tudi miška Živka. Ni bila niti najbistrejša med vsemi, niti najhitrejša, niti največja, niti najbolj ljubka, niti najbolj prijazna. Bila pa je zelo močna in srčna in nikoli se ni pritoževala. Živka, ali te nič ne zebe? So jo spraševale druge miške. Ne, ampak se da prenesti, je odgovarjala. Živka, ali nisi nič utrujena? Sem, ampak se da prenesti. Miškam se je godilo kot v nebesih, dokler se ni nekega dne vse spremenilo. Lastnikom vrta je bilo dovolj, da jim glodavci požrejo vse pridelke, ki jih gojijo, in so kupili črnega mačka. Ker je bil velik in močan, je dobil ime Samson. Uboge miške so kar okamenele od groze, ko so ga zagledale. Nič več niso mogli na vrt. Lagodnega življenja je bilo konec. Izgubljene smo, so tarnale. Zdaj lahko jemo samo plevel in neokusne koreninice. Pa še sreča je, če jih sploh najdemo. Nevarni Samson se je sprehajal okrog vrta. Gor je miški, ki jo je tam srečal. Miškam so spodleteli vsi poskusi, da bi ga prevarale. Že nadaleč jih je zavohal in bil zmeraj zelo pozoren. Miške so bile obsojene na stradanje. A lakota še ni bila najhujša. Najhujše je bilo, ker so se miške prepustile malodušju in strahu. Kadar pa je nekoga strah, ne more jasno razmišljati. Joj, kaj bomo zdaj? So spet in spet nemočno stokale. Nazadnje pa so sklenile, da se bodo Samsonom poskusile pogoditi. Na palico so privezale belo krpo in si tako naredile belo zastavo. Najstarejša miška in glava družine se je v spremstvu petih največjih miši odpravila na vrt, da bi se pogovorila z mačkonom. Kaj bi rade? Jih je vprašal Samson z neprijetnim, hripavim glasom, ko jih je zagledal. Dlaka se mu je nasršila in iz odprtega gobca so se zapleščali ostri zobje. Miške so preplašeno strepetale. Najstarejša se je opogumila in izjecljala. Če nam dovoliš, da se še naprej hranimo na vrtu, ti obljubljamo, da ti bomo vsak dan prinesli ribo iz reke. Prijateljujemo z bobri in lovili jih bojo zate. Ha, nikar me ne spravljajte v smih. Moji gospodari mi dajo vsak dan jesti ribe, meso, mleko, včasih tudi kakšno slaščico. Edino česar mi ne dajajo, so miši. Oj. Miške so se v strahu obrnile in brž pobegnile na varno. Ponižene in pobite so se privlekle domov in povedale, kako so upravile. Oj, kakšna nesreča. Nič več ne bo suhega sadja in nežnih pogankov. So začele glasno tožiti. Vse,
razen živke. Nikoli se ne smemo predati, jim je vlivala pogum. Nečesa sem se spomnila. Naberite suho travo in drobne vejce. Potem pa zadeve prepustite meni. In ko se je znočilo, so miške prižgale ob vrtu velik ogenj, potem pa se poskrile v grmovjo v okolici. Maček, presenečen, ko je opazil ogenj, se je namenil tja, da bi videl, kaj se dogaja. A še preden je prišel do ognja, je nenadoma v grozi obstal. Nedaleč stran je sredi noči osvetljene z ognjem zagledal velikansko, orjaško miš, ki se je počasi pomikala proti njemu. Videti je bila kot pošasten duh. Na pomoč! Na pomoč! Mjav! Je presunljivo zamjavkal maček Samson in se pognal v beg, kot da bi ga podilo 100 hudičev. Zdaj je živka sklicala družino in rekla: Zdaj! Dajmo! Naberimo dovolj zaloge za vso zimo. Bravo, živka. Bravo, ja. Miškam ni bilo čisto nič jasno, kaj se je zgodilo, da je maček zbežal. Prilezle so iz skrivališč in brez oklevanja ubogale živko. Pohitele so na vrt in si nabrale toliko živeža, da so ga komaj znosile v svoje shrambe. In ko so bile spet varno doma, so vprašale živko: Kako se ti je posrečilo pregnati mačka? Ah, lahko je bilo, je odgovorila. Ogenj je metal mojo senco na vrtno ograjo, tako da sem bila videti prava velikanka. Samson me ni opazil, čeprav je bil zelo blizu. Videl je samo prikazen in ker ima strah velike oči, a pa se nisi nič bala. Seveda sem se, a se je dalo prenesti. Bila sem močnejša od mačka, kajti zbežal je on. Srčnost ni samo telesna moč, ampak tudi zmožnost prenašati težave in se jim postaviti po robu. In odslej so miške vsakokrat, ko so potrebovale hrano z vrta, prižgale ogenj. In kakor hitro ga je maček Samson zagledal, jo je pobrisal čim dlje stran. Še zmeraj ga v sanjah preganja velikanska miš, pa čeprav je bila prikazen samo živkina senca. Živka res ni bila niti najbistrejša med vsemi, niti najhitrejša, niti največja, niti najbolj ljubka, niti najbolj prijazna. Bila pa je zelo močna in srčna, kajti rajši se je lotevala težav in jih reševala, če tudi je bilo nevarno, kakor se dela doma, in tarnala. Ja, tale miška živka je bila pa res nekaj posebnega. Zdaj pa vem, zakaj ti je tale pravljica tako všeč. Kaj pa si se ti naučil iz te pravljice? Da lahko jaz tudi komu pomagam. Seveda lahko pomagamo, samo trdno se moramo odločiti in verjeti in ustrajati, a ne? Včasih nam kaj ne uspe ravno v prvo, a ne? Super, tako. Upam, da vam je bila tale pravljica o miški živki všeč. Nama je bila zelo, kaj ne? In če bi si radi ogledali še kakšne druge pravljice, se nama pridružite na Moj knjižni kotiček. Tako, tam pa vas čakajo še druge pravljice. Do naslednjič, se lepo imejte, uživajte in se kmalu spet vidimo. Adio! Čau, čau! Čau! Izvoli tole miško. Pa pojdiva. Bravo, miška živka. O, kako simpatičen ježek. O. Pozdravljeni, otroci. Veseli me, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Danes, kot vidite, me je tukaj le pričakal en simpatičen ježek. Ježek, ki najbrž čaka, da prš preberem pravljico o Jančku Ješku, kaj ne? Bi si jo tudi vi želeli slišati? Ja? Jaz tudi. Potem pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo slovenski ljudski pravljici Janček Ježek.
Mati mesi kruh. Mali Janček vedno sili k njej, ker hoče tudi on mesiti. Beži, no, Ježek, pravi mati nejevoljna. V tistem času pa so se godili čudeži bolj pogosto, kakor dan danes. In tako se je zgodilo tudi ob tej priliki. Ko me mati reče sinu Ježek, že se deček res spremeni v Ježka. Jež pa nima mesta pri hiši. In zato je tudi Janček Ježek odšel v gozd, tam si je pod votlo hruško izkopal jamo in v njej prebival 7 let. Za tistim gozdom pa je bil grofovski grad. Zgodi se pa, da gre nekoč grof na lov in zablodi v gozdu. Dolgo išče poti, a je ne najde. In slednička zajame utrujenost in sede prav pod Ježevo hruško. Grof počiva pod hruško, Ježek Janček pa si prične lepo žvižgati. Jo, kaj pa ti, Ježek? Ga vpraša grof. Zakaj si tako vesel? Lahko sem vesel, mu odgovori Janček Ježek, ker dobro vem, da vi brez moje pomoči ne boste prišli iz tega gozda. A tako? Torej ti poznaš pot iz gozda? Do vašega gradu vas spremim, seveda, če mi dobro plačate, gospod grof. Ja, kakšno plačilo pa zahtevaš? Eno svojo hčerko mi dajte. Dolgo sta se pogajala. Slednjič je moral grof le privoliti v tako plačilo, ker drugače ni mogel iz velikega gosta. Ježek mu pokaže pot prav do doma. Drugi dan pa prižvižga Janček Ježek ženo vse zgodaj pred grofov grad. Prišel je na ogled. Dobro jutro, dobro jutro, kriči Janček Ježek pred gradom. Po plačilo sem prišel, dajte mi eno izmed svojih hčera. Grof pa je bil svojim hčerkam že prej naročil, kaj naj napravijo, če pride Ježek. Zelo hitro zapro grajska vrata, odpro okna in opazujejo, kaj bo sedaj počel revček Ježek. Na grajskem dvorišču pa se je sprehajal velik petelin. Janček Ježek to vidi in mu skoči smuk na hrbet. Petelin se prestraši in zleti z ježkom vred na okno, pri katerem so stale grofove hčerke. Halo, gospodične grofičice, se oglasi za ježek na okno s korajžnim glasom. Sedaj se pa le hitro odločite, katera me vzame za moža. Še grofa ne maram, pa bi vzela ježa, se oglasi najstarejša zaničljivo. Kralja čakam, reče druga in se smeje. Jaz pa te vzamem za moža zato, ker si rešil mojega očeta, pravi najmlajša. Grof zapreže v najlepši voz iskre konje. Hčerka nevesta sede na voz, vzame žinina Jančka Ježka na krilo in tako se odpeljejo k poroki. Komaj pa stopijo pred oltar, se Ježek Janček strese in pri priči spremeni prekrasnega mladeniča. Sestri to vidita in čor v zavisti se oglasi v njunih srcih. Premlada si še za ženitev, prepusti ga meni, pravi najstarejša najmlajši sestrici nevesti. Jaz ga vzamem, saj ti si še otrok, pristavi druga. Janček pa vesel objame svojo nevestico in pravi. Ti si me rešila ježeve kože, tebe vzamem za ženo in obene druge. In ravno včeraj so končali veselo gostijo. No, takole, pa se je srečno končala tale pravljica. Mislite, da je tale ježek tudi takšen čaroben, da bi se spremenil v mladeniča? Morda pa nikoli se ne ve. Če vam je bila pravljica všeč, potem predlagam, da si na mojem knjižnem kotičku ogledate še vse ostale pravljice, ki čakajo na vas. Do naslednjič pa vam želim, da se imate čim bolj lepo, da uživate in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Tebe bom pa tele posadila, poglej, takole. Da boš družinico, ne? Tako.